Keno Vrenšek, tretja tekma svetovnega prvenstva je končana, žal ostaja Slovenija pri eni točki, čeprav smo morda mislili, da bo danes kakšna večje. Verjetno danes res ni šlo nič po načrtu oziroma dogovoru iz garderobe, kako se lotiti tekme in igrati proti Norvežanom. Ne, v bistvu lahko rečem, da smo vsi malo razočarani. Pač podarjali smo, kako oni začnejo tekmo zelo agresivno. Spet smo prvi tretjini prvi tri zadetke, pač kar nas je na koncu tudi po moje, da stale zmage. Ampak pač ta tekma zdaj v bistvu treba čim prej pozabiti, pripraviti ter na novo. Mislim, da pač je do konca prišlo še dosti tekem, še dosti pomembnih tekem, ki jih je pač treba maksimalno pač odigrati. Bolj kot da bi vas Norvežani nadigrali, se je zdelo, da ste jim res kar podarili zmago. Ja, pač tako sem rekel, že v bistvu par tekem, pač prejšnjem tekem tudi smo naredili pač dosti napak, ki jih pač moramo popraviti, če hočemo pač izpolniti pač naš cilj, ko smo si ga zadali pred prvenstvom. Jutri pa že nov težak tekma iz Finska, ampak tudi oni so pokazali na tem prvenstvu, zgodili so že kar nekaj točk, torej pokazali, da skoraj ni več, če se jih pravilno lotili. Ja, pač to se mi tudi tega zavedamo, ampak mislim, če začnemo tekmo, pač tako smo odigrali vsega skupaj po mojem na tem prvenstvu tri tretjine, se lahko pač kosamo z vsakim nasprotnikom, pač to je treba jutri na ledu pokazati, se boriti, pa bo pač prišel dober rezultat.